Gospa varuhinja, ob dnevu človekovih pravic v uvodu, no, če lahko najprej poveste, predstavite vaš pogled na stanje na področju človekovih pravic pri nas v Sloveniji. Ja, nobena država ni tako, bom rekla, uspešna na tem področju, da bi lahko se deklarirala kot država, ki ne krši človekovih pravic. Torej, vsaka država jih krši. Ampak države se razlikujejo v tem, kaj naredijo za to, da bi teh kršitev bilo vedno manj. In če ocenjujem, kje je Slovenija na tej poti, bi rekla, da nekje na pol poti. Se pravi, se uvršča med države, ki skrbi za to, da se te krivice manjšajo, vendar je v določenih poglavjih še preveč počasna. Katera pa so ta poglavja? Ta poglavja so področje otrokovih pravic, so področje sodnih zaostankov, tudi druge teme, ki jih ponavlja varuh v svojem poročilu iz leta v leto. Predstavniki Amnesty International Slovenija in Amnesty International nasploh so danes nekako opozorili, kar se človekovih pravic tiče v Evropi nasploh, na položaj, na obravnavo Romov, v Sloveniji pa tudi na izbrisene. Kaj bi lahko povedali o teh dveh tematikah? Ja, zdaj o teh tematikah lahko govorimo zelo na dolgo. Ampak smo kaj bliže rešitveno, tako? Ja, jaz mislim, da glede pravic Romov smo v resnici bliže rešitvi. Končno je bil sprejet zakon, ki to področje ureja. Delajo se programi, ki bi Rome uspešneje vključevali v lokalne skupnosti, predvsem na področju izobraževanja, so že opazni določeni premiki. Tako da jaz mislim, da je tukaj naslednja poteza tudi pri Romih, se pravi, glede tega, koliko bodo oni sami naredili korake k integraciji oziroma k sodelovanju z družbo, v kateri živijo oziroma vsi skupaj živimo. Glede izbrisanih pa nisem prav optimistična, kajti država kot taka nekako išče in že predolgo išče rešitev, ki bi zadovoljila vse. Bojim pa se, da take rešitve, ko bi bili vsi zadovoljni, preprosto ni mogoče najti in da bo treba nekje pač se dogovoriti, da je ustavno sodišče tisto, ki je ponudilo rešitev in to rešitev sprejeti. Eno leto minilo oziroma bo kmalo minilo, odkar ste zasedli položaj varuhinje človekovih pravic, pa me zanima vaše mnenje. Je vaš glas dovolj slišan? So vaša mnenja dovolj upoštevana? Ja, no, eno leto bo februarja drugo leto, tako da še ni celoti zaokroženo. Kar se tiče vašega vprašanja, ne vem, mislite na sodelovanje z mediji, mislite na sicer vpliv varuha? Nasploh. Izuzemiva medije, ampak... Ja, glede na razpravo, ki smo jo lahko spremljali v državnem zboru ob letnem poročilu, bi rekla, da je varuhova beseda bila tokrat resno obravnavana. Seveda pa ne morem reči, da to pomeni tudi, da bodo priporočila izvršena, kajti za izvršitev teh priporočil je vendar potrebna politična volja tistih, ki odločajo o tem, katere pravice oziroma katere krivice se bodo obravnavale v bližnji prihodnosti. Sodelovanje z vlado pa nasploh dobro po vašem mnenju? Tudi ne bi mogla govoriti na splošno. So ministrstva, s katerimi že zdaj zelo dobro sodelujemo, predvsem ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve, tudi ministrstvo za šolstvo, ministrstvo za zdravje. So pa ministrstva, tudi ministrstvo za notranje zadeve, moram reči, so pa ministrstva, pri katerih pričakujem več sodelovanja, več, bom rekla, upoštevanja naših pobud. Konkretno? Katera so ta ministrstva, na katerih področjih, da dobimo en vtis, v pogled, kaj je kiš, kriplje? Ja, ministrstvo za pravosodje je že eno takih, kjer bi si želeli več sodelovanja, ministrstvo za okolje in prostor. Ti dve sta taki, kjer vidimo, da je ogromno problemov, ki se nakazujejo, pa mogoče premalo volje, da se rešijo. Nekaj me še zanima, ob dnevu človekovih pravic je veliko opozarjanja na to, kaj vse je narobe, kaj bi bilo treba spremeniti in tako naprej, tudi nasploh besede, tudi vaše, se nekako slišijo, kaj bi bilo pa treba še narediti, da bi dejansko
prišlo na kakšnih področjih do izboljšanja situacije? Kaj poleg opozarjanja je še v moči kogarkoli pa že, da se situacija izboljša? Ja, gre za proces, ki ga ljudje, bom rekel, malo z nestrpnostjo spremljamo, kajti proces, ki pripelje do izboljšav, je skozi sprejetje ustrezne zakonodaje. Vemo pa, da so zakonodajni postopki dolgi. In recimo, če hočemo izboljšati stanje na področju otrokovih pravic, je treba sprejeti več zakonov, ki bodo te pravice natančno definirale in tudi seveda določile, kako se jih varuje. Tako recimo prelaganje, sprejemanje družinskega zakonika na naslednje leto pomeni resno oviro pri uresničevanju otrokovih pravic. Še tole vprašanje za konec, kaj pogrešate staro službo? To ste me pa dobro našli. Pogrešam sodelavce, pogrešam paciente, ampak ne več na tak način ali pa tako zelo, kot sem v začetku, kajti v novem delovnem okolju smo iskali res dobre kolegialne sodelavske odnose in če bi me nekdo vprašal, ali se želim vrniti nazaj ali ostati tukaj, sem kar vesela, da sem tukaj. Hvala lepa. Prosim.